Jaz bom zdaj kar večkrat pogledal tale svoj švinge cegec, oziroma bom začel, takle bom, kot je rekla Jana, malce bom kombiniral. Tega, kar sem že povedal, in bom dodal še ene nove stvari. Torej, nekaj, kar sem že povedal, kar me je učilo in naučilo iz mojega otroštva, tiste dogodivščine, oziroma kaj me je najbolj zaznamovalo, potem bom pa še dodal tiste stvari, ki se mi zdijo pa danes pomenljive, da prerastem. Da sicer ne klač, ne, ker več te ne raste, da vzgovo, kot sem malce sedem, treba kaj krajšati, ne, ampak učim pa se še vedno, ne, sem prekratek v določenem spoznanju in moram določeno spoznanje prerasti veliko. Kar naprej, moj problem je, da kar naprej razmišljam, ne, da se mi življenje kar naprej dotika, potem kar sam doživljam pa po zgodbah tolikih, ki jim smem, katerim smem biti sopotnik. Najprej pa čas prekratkih laž. Ko pomislim na moje starše, ko pomislim na mojo mladost, kaj me je najbolj obogatilo, kaj me je najbolj naredilo, za česa mi je bilo, kaj mi je bilo močna pomoč na poti mojega odraščanja. In če jaz pomislim na mojo situacijo, recimo, ne, na čas mojih prekratkih lač, je točno to. Hotel sem, da me mama spreme, crta, in da je pri tem varna, mirna, torej ljubljena od očeta, da ni ogrožena. S tem je dejansko oče pomagal moji mami, da ni začela negovati partnerstva z menoj. Ker če ne bi oče dovolj objemal mame, sprejemal mame, je mama v skušnjavi, da bi se pa vezala z mamo. Vse se je, ne? Predvsem, recimo, ker je v času, recimo nekje, ko sem bil mislil, da prvi razred v osnovne šole, moj oče šel delati v tujino. Takrat sem doživel od očeta prvo razočaranje. Zamero, ki sem jo vlekel zelo dolgo v življenje, ampak ne zato, ker je moral iti delati v tujino, ker so bili takrat tudi krizni časi, ampak zato, ker ni bil iskren do mene. Še zdaj se spomnim, ob desetih je šel vlak iz Idenega mosta za min. Moj oče je prišel k meni, na ta zadnji večer sem bil že v posli in sem jokal, in je prišel k meni in me je hotel potolažiti. Ampak me je potolar, vede, otroko ne smeš lagati. On je rekel, veš kaj mi, grem za to v Nemčijo, da ti bom prinesel čigumi. Meni se takrat svet porušil, ne? Jaz sem rabil očeta, ampak jaz sem se bavil, veste, takrat bolj za mamo, ko za sebe. Vedeti se pa mora, kdo je šef. Otrok ni sposoben biti šef. In pri nas je bil šef ata. Vse sta se ona dva zmenila, ata pa mama, ampak vedno je ata rekel, tak bo. In kot pravi Andreja, mama je to poslušala. Ata je bil ata, ne? Kdo je Bog v familiji? Ata. Ampak se tudi videl, veste, kaj se videl? Da ima pa tudi ata moralne vrednote. In da tudi je nad njim, tu pa je, lahko bi rekli, religiozni element, ne? Da ima pa tudi eno višjo avtoriteto, ki je to, recimo, ki je meni naredila tisto božanski štempelj. Veste, vsak oče sanja, da bo njegov sin športnik, da bo ne vem kaj, ne? Jaz nisem bil nikoli športnik, jaz sem... Še zdaj ne razumem, zakaj bi mogel gledati fuzbal tekmo, tam neko, niti neko časa traja fuzbal tekmo, tam letajo za neko žogo, pride do nje, proč brcne, ne? A ni tak? Gdje je na tribuni lovijo, če se euforično, ne? To nisem razumel, ne? Sej. In potem moj oče želel, da bi bil športnik. Jaz sem že prej vedel, da ne bom športnik. Ampak mu niti nisem upal povedati, da pač nisem najbolj talentiran za šport, ampak sem hitro gotovil pri telovadbi. Veste, to sem tako hitro videl, ne? Jaz sem tudi dislektik, ne? In tam smo imeli, veste, kozo, pa odskočno desko, ne? In potem se rekli, da možno 3-4, pa se odgnati. Ampak če imaš, nimaš, jaz sem dislektik. Ti, ne se vse smešal, 1, 2, 3, ne veš? Jaz nikoli nisem, tam sem se vedno zmotil, nekje se zapletil in potem podiril tiste koze, jahu koze, nikoli preskočil koze. Torej, ko je bil profesor slabe volje in se je hotel razvedriti, je rekel, dejmo skakati čez kozo, ker je vedel, da se bo do srca ne smejal. Sošolci se mi pa tudi takoj zato, edini obupan sem jaz bil tam s tistim štetjem, 1, 2, 3, pa učeni se, pa skoči, pa... Ni šlo. Niti enkrat v življenju nisem koze preskočil, kaj če je, ne? To kaj je tisto, kar najbolj dejansko preventivno deluje zoper zasvojenost.
In smo v debati ugotovili, da človek išče, hoče biti zadet. Išče zadetke. Hoče se fiksati. Ampak, zdaj možete pogruntati, kako se kar naprej zadet z Gospod srečo, ne da bi se zatekel v prepovedane opijalske substance. In kaj so ugotovili? Da so rešitev dejansko vrednote, tri vrednote, ki vam jih bom omenil, ki se nam zdijo popolnoma za cajtem jih, ker iz sremurajnike ne omenajmo, so bile pa v preteklosti tako zelo poudarjene, ki so preventiva proti usodnim zadetkom za svojenosti. To so pa skromnost, potrpežljivost in pa vztrajnost.